Ta teden sem opravil celo vrsto posvetovanj, med drugim tudi z ustavnimi pravniki in zaključek je bil enoten, da je referendumsko vprašanje, ki ga je izglasoval prejšnji teden Državni zbor, nejasno in tudi zavajajoče. Zato je edini razumni korak, da se tak sklep o referendumskem vprašanju razveljavi. In Svoboda je danes vložila pobudo, da se ponovno opravi glasovanje, ravno z namenom, da se odpravi referendumsko vprašanje. Na današnjem sestanku smo ponudili vsem prisotnim strankam, da to pobudo damo skupaj in moram reči, da sem zaznal veliko naklonjenost temu, da se to glasovanje opravi in da je to tudi največji pozitivni rezultat tega sestanka, na katerem smo si izmenjali iskreno svoje poglede tako na obrambno in varnostno politiko, kot tudi na dogajanje v Državnem zboru prejšnji teden. Če imate vprašanje, sem na voljo za vprašanje. Dober dan, Miha Orešnik, N1. Gospod predsednik, ali imate že za ta predlog zagotovljene glasove vsaj koalicijskih partnerjev? Ste to podporo že preverjali? Torej, kaj se bo zgodilo tokrat na glasovanju? Ste te opcije že nekako tudi danes na tem sestanku že predebatirali z drugimi strankami? Hvala lepa. Današnji sestanek ni bil namenjen temu. Dovolj časa bo pred glasovanjem, da se zagotovi ustrezna večina, ki bi pripeljala do razveljavitve. Jaz sem prepričan, da nam bo to uspelo. Žana Vrtačnik, Pop TV, ampak če smo vas prav razumeli, v tem trenutku še ne veste, ali boste to pobudo dejansko v proceduro vložili sami kot Gibanje Svoboda, ali se vam bo pri tem pridružil še kdo drug in seveda nas zanima časovnica, kdaj nameravate to storiti. Pobuda je že vložena. Torej ste jo vložili sami v tem trenutku? Da. Okay. Po sestanku. Rok Šuligoj, TV Slovenija. Mene pa zanima, glede na to, da v bistvu druge največje parlamentarne stranke na tem vrhu ni bilo, kako vi gledate na v bistvu ta manko njihovih predstavnikov in kaj v bistvu z njihove strani pravzaprav sledi, kaj lahko pričakujete in še ali boste, tako kot je bil tudi podan danes predlog, vezali tudi nezaupnico na to glasovanje. Hvala. Na to vprašanje sem že odgovarjal o zaupnici in se lahko samo nasmejem. Nimam drugega komentarja. Bi pa rad povedal, da je varnost vseh državljank in državljanov primarna naloga vlade, katerekoli, naše pa še posebej. Kdorkoli igra politikantstvo, namesto da bi skrbel za varnost, se pač ne zna obnašati državotvorno. Nekdo, ki zavrne povabilo na sestanek, to pove o njemu več, kot bi lahko jaz povedal sam. Mogoče prvič, ko so glasovali o pobudi, ki je izrazito proti natovska, so se šele lahko izgovarjali, da ne vejo, o čem glasujejo. Danes je vsakomur jasno, da je to referendumsko vprašanje ne samo nejasno in zavajajoče, ampak da iz obrazložitve jasno izhaja, da je usmerjena proti zavezništvu NATO. Kdorkoli bo ponovno tako glasoval, se ne bo mogel izgovarjati, da ni prebral obrazložitve. Jaz verjamem, da bojo to sporočilo upoštevali vsi, tudi tisti, ki jih danes na sestanku ni bilo. Seveda nas zanima še, kakšna bo usoda te vaše napovedi drugega morebitnega referenduma o članstvu Slovenije v Zvezi NATO. Razumeti je bilo, da je usoda te vaše napovedi odvisna od usode prvega že potrjenega referenduma. Vsaka vlada želi in mora imeti jasen okvir, znotraj katerega lahko izvaja svojo politiko, tudi varnostno politiko. Ko je bilo izglasovano prvo vprašanje, ki je nejasno in zavajajoče, bi lahko pripeljalo do tega, da bi se vladi, katerikoli, dejansko onemogočilo izvajati varnostno politiko. Zato smo napovedali, da bomo v tem primeru, če bo to vprašanje obstalo, ob tem referendumu razpisali še drugi referendum, ki naj pove, kjer ljudje nejasno povejo, ali želijo ostati v zavezništvu NATO in v tem primeru moramo izpolnjevati tudi naše obveze, ali pa želimo zavezništvo zapustiti. Če do prvega referenduma ne bi prišlo, tudi do naše najave pobude ne bi prišlo.
Tako da v resnici verjamem, da je prava pot razuma ta, da se odpravi referendumsko vprašanje, kot je bilo izglasovano prejšnji petek. V tem primeru je tudi naša pobuda postane najverjetneje nepotrebna. Ampak predsednik, vi zdaj govorite o odpravi referendumskega vprašanja. Sej se razumemo, govorimo torej vi ste predlagali preklic, torej odpravo sklepa o razpisu posvetovalnega referenduma. Mi smo predlagali glasovanje o tem, da se sklep iz prejšnjega tedna razveljavi. Gospod predsednik, v zadnjem tednu, kar se je od tega glasovanja, kar se je to dogajalo, je bilo veliko govora, veliko slišati, da je Slovenija utrpela tudi nekaj mednarodne škode na mednarodnem ugledu. Pa me zanima, kako vi ocenjujete to škodo, o kateri je govora, oziroma drugače, s kom vse ste se v tem tednu pogovarjali, kdo vas je mogoče kontaktiral in kakšni so bili ti pogovori? Jaz sem prepričan, da bi največja škoda nastala takrat, ko vlada, katerakoli vlada, ne bi imela mandata, kako izpolnjevati svoje obveze znotraj zavezništva, hkrati bi pa ostali polnopravni član. Zato je dopustitev referenduma, ki ni jasen in ki je zavajajoč, tisto, kar bi povzročilo največji upadec ugleda. Jaz sem prepričan, da bomo z naslednjimi koraki, vključno s to pobudo od danes in razveljavitvijo sklepa iz prejšnjega tedna, naredili največ za to, ne samo državotvorno, ampak predvsem največ tudi na ugledu Republike Slovenije, da se bo ponovno afirmirala kot zaupanja vredna zaveznica. Ker ne moremo govoriti, da smo zaupanja vredni zavezniki, hkrati se pa šalimo glede tega, ali bomo izpolnjevali svoje obveze ali ne. Ja, jaz bi imela še eno vprašanje na drugo temo. Zanima me, ali ste seznanjeni z novimi grožnjami vodstva Petrola, torej da naj bi zaprli še dodatnih 30 poslovalnic. Če ste seznanjeni, imate tudi seznam, mogoče katere poslovalnice so to, kako se nameravate tega problema spora rešiti in kaj sporočate ljudem v teh okoljih? Najprej naj povem, da kakršnokoli izsiljevanje po višjih cenah, višjih dobičkih strani vodstva kateregakoli podjetja ali pa kateregakoli lastnika je nesprejemljivo in na njega ne moremo pristati. Ko bi pristali v primeru enega podjetja, v tem primeru Petrola, bi morali potem biti verjetno soočeni s podobnimi izsiljevanji tudi strani drugih podjetij. Vlada ni zavezana k temu, da ustvarja dobičke komurkoli, vlada je zavezana, da poskrbi za dobrobit ljudi. In zelo jasno se je pokazalo, da v primeru regulacije cen na črpalkah izven avtocestnega križa, v primerjavi s cenami na avtocestnem križu, so bile cene, regulirane cene, bistveno bolj ugodne za ljudi. Vlada bo poskrbela za to, da bo položaj ljudi, da bojo materialni, gmotni položaj ljudi čim bolj zavarovan. To je edina zaveza, ki jo lahko damo, in to je tudi edina naloga, ki jo moramo izpolniti. Mi je pa nerazumno, v celoti nerazumno, da se poslovodstvo in nekateri lastniki, ki pritiskajo na poslovodstvo, tako igrajo z ugledom svojega podjetja. Na koncu so ljudje tisti, ki so njihove stranke, in jaz imam že sam informacije, da se nekateri kupci so se začeli odvračati stran od tega podjetja ravno zaradi njihovih monopolističnih izsiljevanj. Nisem, kar sem zaznal iz medijev. Poslovalnice gre mogoče? Jaz bi se, predsednik, še vrnil na današnjo temo današnjega sestanka. Zdaj zdi se, da je ta zaplet referendumski kar pošteno zaostril odnose med vami, vašo stranko in koalicijskimi partnerji SD. Kako bi zdaj te odnose ocenili po včerajšnjih in današnjih pogovorih? Kakšni so? Še vidite prihodnost koalicije v takšni sestavi, kot je bila do zdaj? Kako bi ocenili te odnose? Zagotovo. Jaz se nekoliko čudim temu vprašanju, preprosto zaradi tega, ker ne gre za temo, ki bi bila v koalicijski pogodbi, niti ni tema, ki bi bila v programu dela vlade. Ta tema je bila na nek način pripeljana od strani, tako se je pač zgodilo, vsak je glasoval po svoji vesti, vsak je glasoval v skladu s svojimi načeli.
podlagi vseh sestankov ta teden, verjamem, da so stvari danes bistveno bolj jasne, kot so bile mogoče prejšnji teden. In ravno zaradi te jasnosti, v smislu, da je bilo vprašanje niti nejasno, zavajajoče, verjamem, da lahko pride tudi do premisleka ne samo pri koalicijskih partnerjih, ampak tudi pri vseh ostalih. Tako da ne, v ničemer ne povezujem usode koalicije ali pa ene stranke, ki jo omenjate, odnosov z njimi na podlagi tega primera. Moj interes ni, da razčiščujem, moj interes je, da pripravimo tak teren, ki bo dajal najbolj jasno voljo ljudi na eni strani, na drugi strani pa okvir, zato da lahko vlada nadaljuje s svojim delom. Ni sporov v koaliciji. Hvala lepa.